No, učenci, kvadratna formula. Naj se zabava začne. Kdo ve, kako se formula začne? X je enako... Mami je zunaj. Ne, ne, ne. To ne more biti res. Živjo. Kdo je tam? Dobro, dobro, umirite se, škrotke! Ne, prosim, ne! Povejte mami! In Pixar predstavljata Odraščanje je zverinsko. Jaz, Rdeča panda. Mirna sem. Zen.